Kaj bi rekli, da je tole? Roža, zelenjava, zdravilo? Poznali so jih že stari Grki in Rimljani, celili so jih tudi kralji in plemiči, zato so jim med drugim rekli kraljevska vrtnina. Tole so špargli, ki so pravzaprav vse, kar sem naštela. Roža, zelenjava in zdravilo, poleg tega pa so še zelo okusni. Tako mislijo tudi učenci iz osnovne šole Dutovlje. Primerna obutev in obleka, pletene košarice, pozorno oko in dobra volja. Naj se misija špargli prične. Šparglje najdemo pri kamnih, ob travi, ob zelenju, ker je zelo nedostopna, ker je zelena in je zelena tu trava, je ne vidiš. Šparglje pravilno nabiramo tako, da s prsti poiščemo njihov najmehkejši del in jih tam nato tudi utrgamo. Nenavadna spomladanska zelenjava na Primorskem raste le dober mesec, poznamo pa več različnih vrst. Ti šparglji, ki smo jih nabrali, so divji šparglji in tisti v trgovini, ki so, pa so beli, so beluši. Takšni ali drugačni, vsi so zelo zdravi, saj vsebujejo veliko mineralov in vitaminov. Ima tudi zelo velik zdravilni učinek, pospešuje delovanje ledvic in mehurja. Stebla so dolga, imajo veliko vlaknin in zato pospešuje delovanje debelega in tankega črevesa in s tem tudi pospešuje prebavo. Poleg tega, da so zdravi, pa so tudi zelo okusni. Po dobri uri nabiranja gredo tako tudi tile naravnost v kuhinjo. Iz njih lahko skuhamo na primer rižoto ali juho, tokrat pa je na meniju frtalja. Kako jo pripravimo? Preprosto. Potrebujemo jajca, šparglje, oljčno olje in sol. Šparglje očistimo, jajca ubijemo in razžvrkljamo, v ponvi pogrejemo olje in nato vse skupaj zmešamo. Sol dodamo po želji. Skratka, enostavno, zdravo in okusno. Dober tek!